Ej, stanovanje smo dobili. Kaj? Imamo sončak danes. Tako da greva na en tak mini izletek z eno prijateljico. Naj jo pride zdaj pobrat, tako da se že veseliva te lepe sončne nedelje. Zdaj pa Luka pozdravi. Zdravo. Reči živjo prijatelji. Ste izrazili željo, da mora biti še Luka na videu, tako da ne? Seveda. Jaz sem ga spodbujala, pa nikoli. A tako, da pojasnem, zakaj Luka noče biti v videih. Zato, ker je rekel, ja, da dokler ne bo imela 10 000 ogledov, se on ne bo kazal. Tako da žal, da takrat boste gledali samo mene. Tako da od vas je zdaj odvisno, ali boste videli še Luka tam, ne. Smo šli v eno ljubko kavarno. Živijo. Tanja je najina kolegica iz Slovenije, ne? Stanovanje smo dobili. Kaj? Ne, res? Ja, resno. A? Ja, no. Kje bo stanovanje? Ja, uno v Brlju, tudi na Kristine venju. Na 600. Ne, res, ja, ampak. Zato te pa snemam, ne. Spoh, mislim, daj. Ne, resno. Ja, resno. No, a? No, ja, no. Ja, to. Oh, moj bog. Bravo. Pozdravljeni, prijateljčki. A ni lepo, če vas tako pozdravim? Evo, jaz grem v lov za službe. Danes grem dejansko na intervju, na katerega so me povabili, torej je le nekaj obrodilo sadove. Čez 2 dni imam pa še en intervju. Naj gre ta energija naprej, ne? Ta dobra energija, ker starovanje sva dobila. Ja, zdaj še jaz rabim službo, pa bo to to. Gremo surfat. Uj! A se kaj veseliš? Jaz sem dobila službo. Sicer za bolj tako, da bom pokrivala tiste izmene, ko ne bojo mogli delati, ampak dober, za začetek nekje. Ne? V torek grem pa še na en intervju. Zdaj pa surfat. To je najboljši del, a ne, surfanja. Ne, v bistvu še hujše je slačenje na upremo. Grem danes še na en intervju za coffee shop in sem ful živčna. Res sem živčna, ker si želim, da bi mi uspelo. Zdaj grem še sprintat eno potrdilo in življenjepis in potem gremo. Sem se prav uredila.
No, jaz sem iz intervjuja in mislim, da nimam glih najboljših občutkov, no, tako bom rekla. Sicer sem bila taka vesela, nasmejana, zgovorna in to, ampak potem sem mogla na mašini pripraviti kavo, pa sem malo odpovedala to, da mislim, da tist njen sej ti sporočim potem danes enkrat čez dan. Ne vem, če bo kaj, no, tako da... No, v bistvu mi ni nič pomagalo, da sem se uredila. Imava pa update glede stanovanja. Sem že umelna, da sva dobila. Tako da veselje je bilo neizmerno. Mislim, da sva polkar ene tri dni skup proslavljala. Uspehe prejšnjega tedna. Lahko rečem, da je bil zelo, zelo uspešen teden. Smo se z to kolegico imeli, ne, da je stvari, ki si jih želiš, da bi se zgodile, da si jih je treba napisati na list papirja. In ne boste verjeli, jaz sem to naredila, res vse sem napisala, kaj si želim in moram reči, da sva čisto vse stvari obkljukala. Prvo ko prvo, ja, stanovanje sva dobila, drugo ko drugo, ajde, nek napol sem jaz dobila službo. Šla sva surfat, to sem tudi napisala. In pa Luka je tudi prodal svojo prvo jahtico. Pojavljala so se ful vprašanja, kaj je z Lukatom, ja, kaj pa on počne in da vas malo updaten glede tega. Luka zdaj dela kot boat broker, prodajalec bark in jaht. Po da prejšnji teden jaz sva nazdravljala, ker je prodal svojo prvo barko. Čez vikend sva bila tudi skupaj, sem šla jaz z njim na listing. Sva šla do tega prodajalca, posnela barkico, se malo pomelni. Luka je zrihtal vse papirje, jaz sem pa malo pomagala posneti in urediti potem video za prodajo. Sicer pa še zmeraj dela tudi preko interneta oziroma remote job za slovenski Radio 1. To je počel že kakšno leto prej v Sloveniji. In super, da je dobil možnost, da nadaljuje to tudi tukaj v Avstraliji, tako da sva imela nekaj tega malega inkoma z njegove strani že odprej. Drugač pa ja, tudi priložnostno naredi kakšno tišlarsko delo, ne? Torej, kakor mizar. Luka je res ena taka iznajdljiva oseba in bo vedno najdel nekaj. Njemu gre super, men bo šlo pa tudi kmalu. A ne da. Kar se stanovanja tiče, ja, zdaj ga imava in midva že malo gledava, ne, kako ga bova opremila in to, ker pride neopremljeno. Trisobno stanovanje, lokacija je vrhunska drugač, no, ni bilo čisto po najnih željah, da bi bila nekje blizu plaže, ampak ja, tu sva se mogla pač prilagoditi. Plan imava pa, da bova najdla si enega cimra ali pa cimro, tako da zapolniva vsaj eno sobo, pa da si potem malo te stroške glede renta podelimo. Lušen kompleks, lušno stanovanjce, malo ga bova preuredila. Tle obstaja kar nekaj teh spletnih strani, kjer ljudje potem dajo gor stvari, ki jih dajo za stojne recimo, ali pa prodajo pač ja cenej, ker je že rabljeno. Tako da si bova probala malo nabrati po stvari in jih potem predelati, sama dva. Zraven stanovanja je ful fajn, ker imava tudi garažo. Mi dva planirava to garažo imeti za takšno delavnico in si bova potem tam lahko vse te stvari poštimala. Se že ful veselim, bom naredila kakšen vlog na to temo, kako opremljava stanovanje in kako predelujeva pohištvo in tako naprej. In če boste imeli kakršne koli ideje, mi boste lahko napisali, mi predlagali in tako naprej. Pa bomo skupaj opremili stanovanje, a ne? Stvar je v temu, da se lahko tja vseliva šele konec septembra. In zdaj problem je, ker si morava še zmeri za ta en mesec oziroma ja, dobre tri tedne najdeti nekje zabivati. Se pravi ta čas, ko se bova lahko vselila, da morava nekam iti. To je to, kar zdaj spet iščeva. Ja, ni še čist konc, ne, tega stresa, ni. Ampak stvari so se začele odpirati
in midva sva grozno vesela. Tudi ta vaša energija po moji Slovenije, ki jo pošiljate, pozitivna energija pomaga, tako da hvala vam. Dobro jutro. Midva greva zdaj pogledat eno stanovanje še. Je treba še natankat, avto je zelo žejen. Torej, včeraj sem šla na trening za delo v surfshopu. In ja, zjutraj sem si zamislila, kako bom jaz to vse lepo posnela, pač kako grem na pot in tako, no, da vam malo pokažem, ampak ko sem vnesla naslov v Garmina oziroma v Google Maps, sem ugotovila, da nač moram kar pohiteti. Še sem se sama vozila in se verjamem, marsikomu se zdi tu, no pa kaj pa je tazga, se usedeš v avto pa greš, no, ampak ja, jaz sem še kar malo živčna, no, zaradi tega, ker pač ja, ta leva stran je tako, no, ampak moram reči, da je šlo čist brez problema. Jaz mislim, da sem že usvojila to tehniko. Na treningu pa ja, smo šli res čez vse te stvari, torej najprej sem imela neko predavanje od rib krla, se pravi od znamke, od zgodovine, kaj je pač njihov namen in tako naprej in potem sem mogla izpolniti nek kviz, torej nek vprašalnik. Potem pa ja, so nas peljali po trgovini, razložili vse produkte, pokazali tudi, kako se dela na blagajni, kako se etikete gor daje in tako naprej. Ful je bilo enih informacij, res tako ful in za moje malo že zdelane možgane sem se kar matrala. Ja, pa še ta avstralska angleščina. Res sem se mogla koncentrirati, kaj so govorili in to, ampak je kar šlo, no. So bili vsi uno, da naj ne skrbimo, ker je toliko informacij in tega, ampak pač ja, ko bomo enkrat začeli v trgovini delati, bomo itak potem to sprot ponavljali, no, in bo nam slejko prej vse jasno, kako in kaj. Zdaj pa gremo gledati stanovanje, evo, tako. Ali bomo zdelali ta klanec, oh my god. Bravo, Mr. Coffin, uspelo ti je. Skratka, lokacija tega stanovanja je tako božanska, da se mogoče malo bojiva, da bova zdaj tle nekam not prišla in da naj jo bojo fentali, vzeli vse organe ven in prodali to in nas potem odložili v eno smetnjaku ostanke. Kaj se kaj bojiš? Jaz malo vse bojim. Pač tam vzadej so potem direkt surf spoti, tako da zato mi je sumljivo. Tokrat sem se pa čist zmotila, v glavnem spoznala sva par, ki oddaja to sobo in koliko sta pa fajn ta dva človeka. Punca je iz Urugvaja in fant je iz Argentine. Tako res ona topla človeka, ki te res prejmeta in smo se malo pomelni in tu in je, a veš, ko se meneš s folkom in je kukor, da ga poznaš že dlja cajta. Stanovanje je noro lepo. Pač tako ful se vse poklapa. Zdaj edina stvar, ki je noter en človek še. Naj bi šel za vikend ven. Zdaj pa morava počakati še na potrdilo, če bo to res ali ne. Ampak ja, če bo on šel ven, pač mi do takoj vzameva in greva noter. No, sva jim povedala tudi, da sva takoj zada greva. Da vam pokažem zdaj, v kakšni lokaciji sem govorila, ne zaradi tega. Evo. Gremo čez cesto. Lej to. No, zdaj veste, o čem govorim, ne? Zakaj me je malo skrbelo, da se mi zdi enostavno prelepo, da bi bilo res.
en mesec na tej lokaciji, ker ne bi bilo slabo. Lejo kuro. Ful surfajo pa ful je folka not. Ampak... Bomo videli novo s update-om danes, bova po moje zvečer že vedela točno, kaj se dogaja. Fingers crossed. Bom rekla, ta flow. Moment. Luka, serija.